Telemach. Aber stone kei spomni. No, mene na hitrost. Telemach. Tako kot ta avto, ki je tudi kar hiter. En hud telefon, Samsung Galaxy S23, pa hude slušalke Galaxy Buds 2 Pro imamo za vas, če boste znali pravilno odgovor na nagradno vprašanje, ki se glasi. Kakšne hitrosti omogoča Telemachovo omrežje 5G? Lahko malo pomagam, hitrejš kot je moj internet doma na optičnem kablu. In tudi hitrejš od tega Mustanga, ki ne leti en mah na uro. Jaz rabim hitre komunikacije, ker stalno letam naokrog in me tudi pri Telemachu dobro razumejo. No, ponovim še enkrat, da ne pozabim še jaz. Vprašanje, kakšne hitrosti omogoča Telemachovo omrežje 5G? A, en mah na sekundo, B, en gigabit na sekundo, C, en, ne vem kaj na sekundo. Zdaj pa hiter na Facebook volan in že ta teden sodelujete v nagradnem žrebanju za 3 majice, konc leta pa za veliko nagrado, telefon pa slušalke. Ja, če nam je to en dan pozabil.